Dobro večer, cenjeni gledalci, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Minister Vizjak se distancira od samega sebe. Priznamo, za časa vlade Marjana Šarca smo se velikokrat smejali temu, kar so vladajoči počeli. Takrat smo to pripisovali temu, da je bil Šarec pred tem zabavljač. Ampak komedije se, roko na srce, z enako pogostostjo dogajajo tudi pod aktualno vlado. Po ministru, ki je leto potem, ko je nepreklicno odstopil, še vedno minister, imamo sedaj tudi ministra, ki se distancira oziroma ograjuje od lastnih besed, za katere je še dočeraj trdil, da jih nikoli ni izrekel. In ob tem gladko zamolči, da se s takratnim sogovornikom, ki naj bi delal škodo državi, še dan danes redno srečuje in mu dela usluge. Priznajte, je smešno, precej pa tudi žalostno. Sedaj pa se lotimo 32. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali vladni odloki ali ustava. Kaj je bolj pomembno, vladni odloki ali ustava? Epidemija ne pojenja, vladni ukrepi, v veliki večini vsebovani v odlokih in ne zakonih, pa za nazaj pred sodišči padajo kot po tekočem traku. Kaj je bolj pomembno, vladni odloki ali ustava, bomo vprašali našega posebnega gosta, odvetnika in pravnega strokovnjaka, docent dr. Blaža Kovačiča Milinarja. Toplo pozdravljen. Pozdravljeni. Najprej povem, da bi v današnji oddaji moral sodelovati tudi Blažev stanovski kolega, odvetnik Domen Gorenšek, ki pa se je zaradi pritiskov na njih in na člane njegove družine odločil, da se sodelovanju v oddaji odpove. Predlagam, Blaž, da kar tukaj začneva. Ne? Včasih se mi zdi, da vsaj neka strokovna debata v javnem prostoru je bila ne samo dovoljena, ampak tudi zaželjena v Sloveniji. Zdaj v zadnjem času pa se mi zdi, da je tudi tega čedalje manj. Vsak, ki se recimo javno izpostavi z nekim stališčem, tudi če ga zna argumentirati, če ima v bistvu neke reference, da lahko tako stališče zastopa, je lahko predmet nekih hudih kritik, v bistvu tudi neke gonje. Kako si ti to recimo razlagaš? Ja, jaz tudi sam to opažam. To je res en chilling efekt, kakor temu pravijo, zastraševalni učinek, ker dejansko je debata postala tako intenzivna, v bistvu tako prepletena s čustvi in ne z argumenti, da marsikdo, ki ima kaj pametnega zapovedati, si tega ne upa. In jaz seveda takšne ljudi popolnoma razumem, ker v takšnem razgretem ozračju, kjer pravzaprav lahko ljudje zelo hitro pridejo od besed k dejanjem, se je, včasih res nevarno že izpostavljati. Ampak sam sem mnenja, da seveda nekdo mora povedati tiste stvari, ki so pomembne in ki jih javnost mora izvedeti. Če bomo vsi, utihnili, potem bodo ostali zgolj tisti, ki so najglasnejši, te pa, kot sami vemo, niso nujno tudi najpametnejši, daleč od tega, da bi bili tisti, ki imajo tudi najbolj prav. Ja, absolutno. A bi se strinjal z oceno, da je ravno mogoče pogovor ali pa neka strokovna debata tisto, kar bi nam v teh razmerah še zelo koristilo? Mogoče ena izmed težav, da smo se ravno tukaj pri epidemiji okupali že na začetku vsak na neko svoje stališče in na vsako vprašanje, nasprotovanje, razpravo že gledamo kot na neko sovražno dejanje. Ja, to je po mojem mnenju eden izmed bolj pomembnih razlogov, da smo v tem trenutku v tako slabem stanju, vsaj meni se tako zdi, kot smo, tako kot bi rekel, zdaj lahko spremljamo, po mojem mnenju, kar malo razpad neke kvalitetne javne debate, pa ne samo javne debate, tudi bi rekel, kvalitete vseh sodelujočih v javnem življenju. Mislim, da tega še ni bilo, vsaj ne, da bi jaz pomnil. Tako da po eni strani so ravno tisti, ki bi morali poskrbeti, da bi bila ta debata na visokem nivoju, tukaj pa so v prvi vrsti predstavniki oblasti, politiki, izredno nespretni, pri tem pa ne samo nespretni, jaz mislim, da je to celo postalo neko naklepno ravnanje,
zato da bi pravzaprav dosegli nek efekt šoka, nek šok efekt pri ljudeh, ker se jim zdi, da samo še to doseže nek cilj. In seveda, ko enkrat neko mejo dosežeš v tej debati z nekimi, bi rekel, šokantnimi izjavami, potem moraš naslednjič povedati še nekaj bolj šokantnega in nekaj še bolj, bom rekel, absurdnega ali pa žaljivega ali pa napadalnega, da dosežeš enak efekt. To je tako kot pri mamilih. Ne? Povečuješ odmerek tega, da dosežeš enak efekt, ampak na konc koncev vemo, kakšen je rezultat. Rezultat gotovo ni, bom rekel, nekaj, kar bi se vsi skupaj, po mojem mnenju, želeli. Meni se zdi, da izginja iz javnega življenja normalnost. Ja, to se mi zdi, da imaš kar prav. Se mi pa zdi tudi po drugi strani, da tisto, kar je mogoče še dodatno zaskrbljujoče ali pa dodatna okoliščina v zadnjem času, je, da tudi ta dialog med institucijami se mi zdi, da je ga če dalje manj, oziroma če dalje bolj nek sovražno nastrojen, a priori si nasprotuje, vsak nekak ščiti samega sebe. Si tudi ti mogoče to opazil pri svojem delu? Ja, jaz moram zdaj tako reči. Seveda se potem v takšnih razmerah vsaka institucija malo koplje v neke svoje, bi rekel, jarke in jih pač za vsako ceno ščiti. In potem, ko začnejo, bi rekel, tudi institucije, države, pravzaprav napadati ena drugo, ne vem, izvršna veja oblasti, sodna, parlamentarno in tako naprej, iz tega ne more biti nič dobrega. In dejansko se mi zdi, no, da so, bi rekel, te odnosi med institucijami države, a ne, ali pa nekimi paradržavnimi tudi institucijami, da so dejansko slabi, da so v določenih primerih tudi porušeni. Jaz ne vem, kako recimo izgleda komunikacija med recimo predstavniki vrhovnega sodišča, recimo, ne vem, predsednikom vrhovnega sodišča, pa ministrom za pravosodje, glede na vse to, kar se dogaja, ali pa recimo med generalnim državnim tožilcem, ki se sploh ne oglaša v zvezi s temi vprašanji, ki pa trenutno so zelo pomembna in ki se tičejo pač njegovega, bi rekel, resorja. Kje je ta debata? Jaz se ne zasledim. Zdaj, ali je ni, ali kje poteka v ozadju, pa mi zato ne vemo, ampak mislim, da ne. Dejansko je tukaj, bi rekel, nek pogovor, če sploh gluhih, in problemi se ne rešujejo, ampak se problemi, po mojem mnenju, kopičijo. Vse ravno to sem te hotel vprašati. Nekaj časa je minilo, odkar se na zadnje pogovarjala v oddaji, kako zdaj recimo poteka delo na sodiščih. Se je zdaj pravosodni sistem, so se sodišče že povsem prilagodile na te nove razmere, bi ti ocenil, da zdaj recimo stvari potekajo enako tekoče, kot so pred epidemijo, ali še vedno opažaš, da prihaja do nekih zadreg, zastojev, pomakljivosti in tako naprej? Ne, mislim, da, bi rekel, pravosodje v tem smislu kar dobro deluje. Mislim, da se pač zdaj zadeve, ki so tekoče, obravnavajo več ali manj. Normalno, nekaj zaostankov se je nabralo v teh, bi rekel, zadnjem letu in pol. So seveda določene zadrege, recimo z uporabljanjem PCT pogoja za dostop na sodišče, ker vemo, ne, da je pač sodišče, to ni neka dejavnost, to ni neka usluga, to ni neka storitev, to je pač neka funkcija države, ki se mora izvrševati, in tudi, če ti si klican na sodišče, moraš prideti, recimo, kot, bodi si kot obdolženc ali pa kot še posebej priča, ne. In tukaj je malo drugačen položaj, kot če ti, ne vem, greš v trgovino, pa se odločiš, ne bom ni kot fitness, ne? Ne greš v fitness. Tako, sodišče, točno tako. Priti, to ni zdaj tvoja izbira. Tja moraš priti. Ne? In zdaj, ali je zdaj dejansko primerno, da tudi v takšnih primerih uporabljamo PCT pogoje? To so tista vprašanja, mogoče, ki se zdaj tukaj najbolj izpostavljajo. Pa seveda, dostikrat pa tudi kakšne glavne obravnave, kakšni naroki odpadajo zaradi tega, ker preprosto ljudje zbolijo, in tega je zdaj v zadnjih tednih vse več in se dogaja čez noč, in normalno, tudi nam, ki sodelujemo v teh postopkih, ni ravno, bi rekel, lahko pri srcu, ko imamo razprave v bolj ali manj majhnih sodnih dvoranah, ki niso bile seveda zgrajene za takšne razmere, ko se deluje veliko udeležencev postopka, če gledamo, imamo najmanj sodnika, najmanj zapisnikarja,
najmanj tožilca, najmanj enega odvetnika, najmanj enega obdolženca in ponovadi še najmanj recimo nekdo, ki priča. Ne? Uh-huh. Zdaj smo že našteli že kar nekaj ljudi v nekem ne ravno veliko, ne ravno velikem prostoru. Ne? In seveda vsi nosimo maske, imamo PCT pogoje in tako naprej, ampak te obravnave lahko trajajo ure in ure in ni nam glih lahko no, pri srcu. Še posebej zato, ker seveda to mi moramo biti tam. Ne? In zato, da pravosodje deluje, seveda ne, pravica do dostopa do sodišča, do sodnega varstva je tudi pravica ustavnega ranga. Ne? In je pravilno, da se izvršuje tudi v teh časih, jaz bi to rekel. Ampak seveda, glede na to, kaj se zdaj trenutno dogaja z epidemijo, ne, je pa včasih nam kar malo tesno pri srcu. Ja, verjamem. Se to sem te hotel vprašati, ne? Nekih obravnav nadaljavo pa v bistvu niste imeli, ne? Ves čas, se neč ne razmišlja o to. To je pa, bi rekel, res rak rana našega pravosodja, namreč informatizacija. Jaz sem že vse skozi opozarjal, da se na tem področju dejansko 20 let ni storilo nič. Ali pa zelo malo. Odvetnik iz leta 1985, če bi prišel danes na sodišče, bi se kar domače počutil. Ne bi bilo toliko. Bi v 10 minutah vse zapopadil. To je kar dolga doba, ne? Točno tako, ne. Ni elektronskega opisnika, seveda, da bi ti recimo lahko oddaljeno dostopal do opisnika, do spisa, ki ga ima sodišče, moš prijeti tja, se prej najaviti osebno, spet nekih mehnih ponovati pisarnah. Tako da, videokonference so pa spet posebna tema. Zdaj recimo v zakonu o kazenskem postopku sicer obstaja ta določba, ampak bila je uporabljena v mojih primerih natanko enkrat. Aha. Ko smo pač nekoga, ki je bil obdolžen, je pač bil zaslišan v svoji dnevni sobi, se je identificiral z osebno izkaznico in smo pač izpeljali nadaljavo to zaslišanje. Ampak to bi lahko storili tako, da bi vsakdo, ne vem, odvetnik bi bil v svoji pisarni, tožilec v svoji pisarni, sodnik na sodišču, a ne more biti, bi zdaj priča prišla tudi na sodišče, ampak to je veliko manj oseb. In vse zadnje je to veliko bolj praktično, veliko manj stroškov. Ampak tega, to se ne dogaja in to pa je zamujena priložnost te epidemije, da bi bilo teh, bi rekel, na takšen način izpeljanih obravnav več. In mislim, da bi na tak način vsi v določenih primerih, bi rekel, bili na boljšem. Še posebej zdaj v teh, ne vemo, kaj se dogaja, ne. Ja, ja. In nižji stroški in hitrejši bi bili po moje postopke, vendar, ne vem, je nek odpor pri pravnikih do tehnologije, to opažamo. Razumem. Prav, predlagam, Blaže, si vzamemo krajši premor, ampak ne nama uvid, gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj je pomembnejše, vladni odloki ali ustava. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z mano je še vedno dr. Blaž Kovačič Mlinar, pogovarjamo pa se o tem, kaj je bolj pomembno, vladni odloki ali ustava. Blaž, naš pravosodni sistem, pač ta, kakršen je, pravila, ki veljajo uzance in tako naprej, kakor je zgrajen, vemo, nima zdaj neke 500-letne tradicije, ne? Praktično smo ga na nek način v nekaterih segmentih na novo zgradili ob osamosvojitvi, ampak vendarle je po tvoje dobro pripravljen ali pa slabše pripravljen na take razmere, kot jim, recimo, kot smo jim zdaj priča. Se pravi, neko hitro spreminjanje predpisov, neke pravice se ukinjajo, neki dodatni pogoji se uvajajo. Je znotraj našega pravosodnega sistema to nekaj, kar bi moral pač gladko teči, ali je že zaradi tega, ker se to zdaj dogaja, nastaja neke težave? Jaz bi rekel, da mislim, da povsod po svetu imajo težave. Katerkoli pravosodni sistem po svetu boste zdaj pogledali v teh razmerah, mislim, da ne deluje čist normalno in ne deluje čist optimalno. In treba je tukaj poudariti, da to hitro spreminjanje pravil deluje pravzaprav zelo, zelo destruktivno. Ne? Ker dejansko, če si se danes na nekaj lahko zanesel, ne? Načeloma pričakuješ, da bo tudi jutri tako.
Če pa se dejansko ta pravila spreminjajo tako hitro, kot so se zdaj v zadnjem obdobju, včasih res čez noč, ni to zdaj samo nek figure of speech, ampak je dejansko bilo čez noč. Potem pa na takšne, bi rekel, pretrese, noben sistem, pa ne samo pravosodni, ne more biti, bi rekel, pripravljen. Tudi recimo policija ali pa inšpektorati, ki morajo ta pravila nadzorovati, njihovo izvrševanje, so po mojem mnenju bili zmedeni. Jaz mislim, vsaj tiste osebne, malo sicer izkušen, ki sem jih imel s policisti, jaz mislim, da čist je bilo vidno, da mislim, če je ne, en teden zdaj neko pravilo veljalo, naslednji teden že drugo, to je dejansko težko ponotraniti. To se potem pozna tudi na delu teh vseh, bom rekel, nadzornih organov. Za sodnike pa ne more biti nič drugače. To se mi zdi, da imaš kar prav. Ne? Zdaj, mogoče ponavljam primer, ampak ravno danes sem nekaj o tem bral. Ne? Pred to invazijo 6. junija na Normandijo, ne, med drugo svetovno vojno, so v uniformah in orožju nemške vojske po teh taboriščih zavezniških vojakov v Veliki Britaniji paradirali njihovi sotovariši, zato da so se oni navadili na njih, kako zgleda nemški vojak. Ne? Ker večina jih ni bila še nikoli v bojah, niso nikoli videli. Ne? Se pravi, rabiš nekaj časa, ne? da ti v bistvu posebej v takih službah kot policija, vendar le, to je nek represivni aparat, imajo velika pooblastila, tudi konc konca orožje in tako naprej. Verjetno res ne jemljajo, vsaj upam, da ne, no, tako zlahka stvari, da bi kar rekla, aha, ok, mi se jasno gremo. Verjetno res malo s previdnostjo to. Traja nekaj časa, da se vlaufa, ne? Gotovo, ne, potem imamo pa se vemo, ne, zoper te odločbe, ne, prekrškovnih organov je možno potem, ne, zahteva za sodno varstvo in potem imamo pa tukaj sodnike za prekrške. In sodniki za prekrške so itak deklice za vse. V vsakem zakonu je potem še kakšna prekrškovna določba na koncu in more poznati od prometnih predpisov, ne vem, do predpisov o varstvu konkurence, do, ne vem, vseh okoljevarstvenih predpisov, ne, in zdaj seveda še te, bi rekel, odloke, ne, ki se spet, kot smo že rekli, spreminjajo, glede katerih je potem še ustavno sodišče povedalo svoje in jaz bi bil na tem mestu kar globoko zmeden. Priznam, ker zdaj kaj recimo, ne vem, zakon o nalezljivih boleznih je neustaven, pa vendar še vedno velja, novega nimamo, kazni se lahko izrekajo, kaj zdaj? Ja, ne, ali pa to, kar smo imeli recimo glede mask, ne, odločitev na ena izmed odločitev je bila pač, da pač kazen ni veljavna, ne, glede mask, pa so ljudje razumeli, da zdaj ni treba mask nositi, ne, pa jim bilo treba razložiti, da maske se zmerom treba nositi, ne, samo kaznovan ne moreš biti, res kar precejšnja zmeda. Ampak kako bi ti recimo generalno ocenil, zdaj to postavljanje pravil večinoma, ne zmerom, ampak praktično večinoma pa teh glavnih skozi te vladne odloke, se pravi, ki nimajo zakonske veljave, jih ne sprejema parlament in tako naprej, ne gre skozi neko daljšo proceduro, javno razpravo in tako naprej. Ti ocenjuješ, da je to recimo mogoče na začetku epidemije bilo pač nujno zaradi okoliščin, pa bi se zdaj skozi čas spremenilo, ali se ti zdi pač v redu, da tudi zdaj pod, recimo zdaj že skmalo bo ta 2 leti ali pa saj po letu pa pol, se na enak način zadeve urejajo? Na začetku je bilo to gotovo pač razumljivo, zato ker edino, a ne, izvršilna veja oblasti ima te, bi rekel, učinkovite mehanizme, da lahko ukrepa čez noč. In včasih je treba ukrepati čez noč, to je dejstvo. In to nikjer na svetu ni bilo sporno. Ampak po letu in pol, ne, tega izdajanja odlokov, ne, je pa mislim, da že skrajni čas, ne, da tudi parlament prevzame tukaj svojo vlogo. Ustavno sodišče je povedalo, ne, da dejansko je potrebno, ne, pri izdajanju odlokov, ki posegajo v temeljne človekove pravice, vključiti tudi državni zbor kot zakonodajalca. Ker dejstvo je, ne, da v temeljne človekove pravice lahko poseže zgolj zakon, oziroma pač lahko tudi v določenih primerih mednarodna pogodba, ampak odlok, ne, kot takšen, lahko pa samo zakon izpeljuje, ne, in ga lahko samo, bi rekel, specificira. Če imaš pa ti zakon, kot je zakon o nalezljivih boleznih, ki je pravzaprav bil čist vsebinsko prazen zakon, ki je dejal vladi ogromno pooblastila, ki ni zamejeval v ničemer pravzaprav, kateri ukrepi se lahko uporabijo, kdaj, ob katerih pogojih, koliko časa lahko trajajo, vse to, a ne,
je dejansko omogočilo izvršilni veji oblasti, da je prevzela, a ne, vsebinsko vlogo zakonodajalca. Ne. Uh-huh. In to mislim, da je tudi ena izmed zamer, ne, ki jih zdaj marsikdo ima. A ne, da dejansko pač se počutijo, po moje, ljudje na nek način neprijetno, ker bi rekel, te posegi, ki jih doživljajo vsak dan, nimajo tiste podlage, ki bi oni smatrali za legitimno. Ne? Uh-huh. Ker če te posega v pravice nekdo, ki ni bil neposredno izvoljen, ne? Vemo, kako se imenuje vlada in tako naprej, je to že iz tega stališča, po mojem mnenju, vprašljivo. In če ti ne dojemaš nekega ukrepa kot legitimnega, ne? Kot uh-huh. pravičnega, ne? Potem bo zelo težko, da se mu boš ti na dolgi rok tudi podrejal. Na začetku, ko je bil strah, ne, motivator, je bila to ena stvar. Zdaj, ko pa, po mojem mnenju, strah več v tolikih mesecih ne more biti glavni motivator, motivator mora biti neko zaupanje v te ukrepe. Uh-huh. In zaupanje pa seveda temelji na legitimnosti. In če ni legitimnosti, potem lahko imate najbolj premišljen ukrep, imate lahko najbolj represiven aparat, ki ga bo tudi izvajal, ampak če ljudje tega ne bodo ponotranili, je vse za manj. Zdaj vidimo tudi v tujini, ne, da se zadeve pač za nazaj dogajajo, ker seveda pač tudi sodna pot terja pač svoj čas. Ne. Tudi v tujini ustavna sodišča recimo razveljavljajo ali pa razglašujejo za protiustavne kakšne ukrepe. V Španiji zdaj recimo vračajo denar za kazni ljudem, ki so bili lani kaznovani, ne, ker niso spoštovali ukrepov. Ampak pri nas recimo ta debata, ko pridemo na to temo, se takoj spet izvede na to. Se pravi, ja, sodišče nagaja recimo vladi ali pa ustavno sodišče nagaja vladi in tako naprej. Zdaj, zakaj misliš, da je to vprašanje pač te stopnje pravne kulture pri nas ali pa pravne zavesti? Zakaj se mi recimo tako hitro ujamemo v te neke politikanske štose, tudi pri takih zadevah, ki pa po drugi strani praviš ti, da so neke ustavna kategorija, so neke temeljne pravice in tako naprej? Ja, to pa je vprašanje, bom se rekel, zrelosti bolj tukaj. Ne, v zrelih demokracijah je tega manj, čeprav ne mislimo si, da je kje drugje pa vse med in mleko. To ni res. Najprej bi poudaril, ne, da tudi v drugih državah, na Nizozemskem, v Španiji, v Avstriji, so ustavna sodišča oziroma vrhovna sodišča v državi določene ukrepe vlade razglasile za v nasprotju z ustavo, jih razveljavila tudi v Belgiji, recimo, in to ni nič nenavadnega. Mm-hmm. Tako da to, bi rekel, da se zgolj pri nas sodišča v narekovaju umešavajo v bi rekel, ukrepe izvršilne veje oblasti, to preprosto ni res. To je mogoče res, ne vem, na Kitajskem, kjer pač se ve, kakšna je vloga sodne veje oblasti, nikakor ne neodvisne, ne, veje, ne. V neki demokraciji pa seveda je normalno, da obstajajo ne, checks and balances, ne, ki kar pomeni, da seveda ena bi rekel, veja oblasti, drugo nadzoruje in to je popolnoma normalno. Je pa treba tukaj seveda povedati, da če potem ne, se nekaj tazga zgodi, ne, seveda ne more biti tvoj prvi instinkt, če si državotvoren, da zdaj kriviš neko drugo državno institucijo za nek svoj domneven neuspeh. Tako se država ne dela, tako se država ne vod. Eno je, če si politik, drugo je pa, če si državnik. In tega, po moje, pri nas ni. Ti moraš razmišljati ne v tistem trenutku zgolj, kar ti bo mogoče, ne vem, neke politične točke prinesla, ampak kako bo tvoja izjava vplivala na pravzaprav celo državo, na cel sistem. Če hočeš ti, bi rekel, na dolgi rok imeti učinkovito državo, je zgolj, a ne, bi rekel, prelaganje krivde iz enega na drugega, stalno iste, bi rekel, floskole, kako je, ne vem, nekdo spet zaradi nekih političnih motivov nekaj storil, a ne, to je neproduktivno, oziroma ne samo neproduktivno, to je kontraproduktivno, to dejansko zmanjšuje zaupanje vseh v državne institucije in to kdor misli, da ne vem, bo pa s tem samo prizadel zaupanje v pravosodni sistem, se mot.
Proizvodni sistem ljudje tudi dojemajo kot del države. In na koncu koncev bomo vsi na minusu. To tako ne gre. To preprosto bi mogli tisti, ki pač državo vodijo, ali pa tisti, ki so na odgovornih funkcijah, in tukaj govorim o vseh, za vse veje oblasti, vedeti, kaj se s svojimi izjavami sporočajo. To ni zdaj, država ni tvoj osebni vrtiček, v katerem se boš ti lahko igral, v katerem boš lahko ti izgovoril vse, kar ti pade, tisti trenutek na pamet, ker nisi otrok, ker moraš razmišljati na dolgi rok, zato ti je bilo pa dano to zaupanje, ker to ni tvoja oblast. To je oblast, ki jo je ljudstvo nate preneslo. In zaradi tega nisi ti nič posebno, bi rekel, privilegiran, kvečemo nasprotno, ti imaš kvečemo večjo odgovornost. In tega pri nas ni. Ti se moraš, z veliko moči pride tudi veliko odgovornosti. In tega pri nas ni. To se mi zdi, da je pri nas najbolj bistveno. Zdaj, zakaj ne, to se lahko o tem pogovarjamo, mogoče je to bolj stvar za psihologe, ne vem. Ja, vse se mi zdi, da imaš prav, ne? Ker tudi moramo poudariti, ni to zdaj samo v tej situaciji, pa sam pri tej vladi, ne? Ker tudi predprejšnji predsednik vlade, recimo Miro Cerar, je tudi odstopil, ne? On je odstopil, praktično smo šli potem na predčasne volitve, ok, pustimo, da so bile pa v istem terminu koredne, zato ker je ustavno sodišče pač odredilo, da se ponovi pač en referendum. Ne? Skratka, ni sam ta vlada ali pa ta situacija taka, kjer recimo na tak način Sploh ne. Odreagira, ne? Sploh ne. To se mi zdi, da se vleče pravzaprav že skor od samosvojitve, že skor že 30 let. Da ne razumemo, kaj je vloga institucij državnih. A ne? In kaj pravzaprav a ne, mi s tem sporočamo, ko za neke čist trenutno neke konkretne politične točke omaležujemo, bi rekel, tiste a ne, institucije, ki so pač nujne a ne, za normalno funkcioniranje države. Ne. In to se mi zdi ne, čist, bi rekel, kar je zelo slikovito. Ne. Zdaj, do nedavnega je slovenska policija uživala visoko stopno zaupanja. Zakaj? Zato, ker nikoli v bistvu ni bilo teh javnih napadov, ne, recimo na policijo. Ne. To zelo redko a ne, si ti, bi rekel, zasledil nekoga na neki odgovorni funkciji, ki bi slabo govoril o policiji, o policistih. A ne. Zdaj, ko se je pa to spremenilo, ne, se je pa spremenila tudi seveda ta javna percepcija, dobro, pustimo zdaj zaradi mogoče tudi vloge policije v teh zadnjih protestih, ampak to se mi zdi zelo, ko boš ti začel, a ne, bi rekel, na tak način neodgovorno a ne, govoriti o določeni instituciji, boš ti avtomatsko povzročil, a ne, tudi takšen odziv vsaj v enem delu javnosti in ko boš ti relativiziral vse je slabo, vsi so, ne vem, podkupljeni, vse je pač odločanje politično, ne strokovno, ne, se bo ta res virus, ne, nezaupanja, malodušja tudi, a ne, razširil v celotno družbo in potem nobena institucija ne bo imela več spoštovanja. Ne samo tiste, ki si jo ti v bistvu skušal onako jih prizadeti. Ja, ta načrtna razgradnja vrednot oziroma avtoritet, ne, praktično na vseh področjih se nam mogoče res maščuje, ne, tudi na tem področju pravosodja. Ne, se pravi, sodniki so leni, odvetniki so pač neki dobičkari, ne, in tako naprej. In potem res ljudje, če dalje manj verjamejo tem avtoritetam in odločitvam teh inštitucij. Ne. Ja, seveda, in to se zdaj kaže. Ne. Zdaj pač je tudi relativizirana bila vloga bom rekel, medijev, nadzorna vloga medicine, sploh znanosti nasploh, a ne, noben mu neč ne verjame, vsak, bi rekel, si ima pravico seveda ustvarjati svoje mnenje, ampak to, da imaš ti neko mnenje, ne pomeni, da imaš prav, obstajajo pa tudi neke objektivne merila. In se mi zdi, da smo, bi rekel, zašli kar v neko novo, ne vem, ne bom rekel, temno obdobje, ampak pravzaprav, ko neke vrednote, ki smo se jih, po moje, vsi učili, kot temeljne vrednote, ne veljajo več. Mislim, če jaz ne morem zaupati več znanosti, če jaz več ne morem zaupati sodiščem, če jaz več ne morem zaupati vladi, če jaz več ne morem zaupati, ne vem, zakonodajalcu, policiji, mislim,
komu pa lahko zaupam, potem lahko sem še uzdaj se vse iz svoje kljuse, ampak tako ne bomo daleč prišli, tako družba ne funkcionira. Ti moraš imeti določene avtoritete in to ni nič slabega, to je nekaj dobrega. Nismo vsi enako sposobni. Zdaj, ampak vendarle, ne, vlada recimo ima vladno službo za zakonodajo. Ti si pač pravnik, ti poznaš stvari. A se ti zdi, da vlada pač zaradi tega, ker ima, bodi si, da se jim mudi, da pač so razmere resne ali ima neko svojo politično agendo, ni važno, povozi pač ta opozorila odločitve vladne službe za zakonodajo, ali je vladna služba za zakonodajo nek poslušni izvajalec te politike, kakršnakoli že je. Ne? Ker recimo, jaz nimam občutka tudi po javnih izjavah, tudi pač direktorja vladne službe za zakonodajo, da bi on zdaj kaj posebej opozaril na to, kar recimo mi pravni laiki že vemo iz prejšnjih primerov, da se bo natanko isto zgodilo. Ne? Ker ko že vlada sprejme nek odlok, že praktično se govori, pač zadeva bo padla na sodišče, na koncu se res tako zgodi. Kako ti to recimo vidiš? Jaz mislim, da je tukaj vprašanje, kaj se tukaj za kulisami dogaja. Vem, kakšno je recimo stališče vlade, pa tudi ministrstv do parlamentarne službe za zakonodajo. Ja. V redu, mogoče včasih vzamejo na znanje, ne? Mogoče kdaj tiste najbolj, bi rekel, res pereče, tiste v nebo vpijoče napake popravijo, ampak dostikrat je pa seveda bolj pomemben nek, bi rekel, tako kot ste rekel, politična agenda. Ne? In gre za en mal, bi rekel, tudi cinizem. Ne? Se ti lahko veš, ne, da bo recimo, ne vem, slejko prej ustavno sodišče nek odlok razveljavilo. Sem kdaj se bo to zgodil? Ja, ja. Čez pol leta bo to že old news, že zdavne. Bo to že nerelevantna tema. Ne? In jaz mislim, da tukaj je en, bi rekel, čist bi rekel, hladno preračunavanje. Ne, sej lahko mi pač vložimo nekaj oziroma odredimo nekaj, kar vemo, da je v neskladju z ustavo, ampak to bo slejko prej nepomembno. Ne. Policisti pa drugi nadzorni organi bodo mogli to izvrševati, ne. Ljudje se bodo mogli tega držati, če ne drugega zaradi grožne sankcije. In ko pa ustavno sodišče čez pol leta ugotovi, da to pač ni bilo v skladu z ustavo, potem pa skomignemo z rameni in gremo naprej delati enake stvari. Ne. In to je spet ena izmed teh, ne, stvari, ki sem jih omenil, da vzpostavlja erozijo zaupanja v avtoriteto, v institucije države. Ker, mislim, to je podobno malo kot odnos med staršem in otrokom. Čeprav seveda nočem tega zdaj čist enačiti, da smo mi zdaj neki otroci tukaj, ki jih bo pač kdorkoli discipliniral. Ampak vsem, vemo, brez neke avtoritete, ki jo starši imajo, ki nekih okvirjev, se zadeva ponovat klavrno konča. In če naenkrat ne bomo imeli nobeni izmed nas, nobenih okvirjev več, ker ne bomo spoh več zaupali, ker jih ne bomo priznavali, ker bomo rekli, da to je itak brez veze, da to je itak, ne vem, mi je nekdo na Facebooku povedal, da to ni res, pa ne vem, kaj podobnega, ne? Tako bo država in družba, ne, kot celota, zelo hitro prišla v zelo velike težave. In jaz mislim, da je to ta epidemija, že prej se je to dogajalo. In to je bilo za vse vlade, se mi zdi značilno. Ampak to je ta epidemija pa dejansko pospešila. Pa ne samo pri nas, se vidimo tudi, kaj se dogaja po svetu. Tudi druge, ja. Tako da, kar se tiče tega, ne vem, kam bomo prišli. Zdaj vidimo recimo v tem anglosaksonskem pravosodnem sistemu, ki je seveda drugačen od našega, ne, ko se sprejemajo neke take odločitve, se tudi že vnaprej recimo posvetuje sodniki, praša sodnike za mnenje, ne, če bi mi naredili to pa to, kako boste vi odreagirali, on recimo pove, pa se potem temu prilagodijo, korigirajo. A je to pri nas sploh možno? Misliš, da bi to bil en del rešitve, da bi recimo že v sprejemanje teh odlokov, teh odločitev vključili nekako tudi sodno vejo oblasti? Ja, pogledaj, če imamo strokovno skupino, ne, za upravljanje z epidemijo, se pravi, če imamo zdravnike, ja, sej ni težko pa najdeti neke strokovne skupine treh pravnikov ustavnih, ki bodo mogoče povedali, lejte, tole ni v redu, to tako napište drugače, ne. To je pa sploh recimo nemogoče, nedopustno. To mislim, da ni nobena posebna zahteva, ne. Ampak, ko si že imenil, ne, anglosaksonski svet, ne,
tudi v Ameriki, pa ne si v njej mislimo, kar hočemo. Ne. Ampak tam si niti zvezdna raven, niti na državnih ravneh niso nikoli vzeli toliko svobode, ne, izvršilna veja oblasti, kot si jo pri nas. Ne. In to dejansko kaže na vse eno veliko spoštovanje ali pa večje spoštovanje, ne, bom rekel, in posameznika in seveda njegovih pravic, a ne, in pa tudi trajnosti nekega sistema, trajnosti nekih institucij. Ker vejo, da država ni za iz danes do jutra. Država je za stotine let, če ima srečo. Ne. Pa kljub temu, a ne, mislim, da so bolj zvozili to epidemijo kot mi. A ne. Pa ni bilo treba teh čez nočnih odlokov, pa teh grobih posegov, ne, v pravice, a ne, da ne govorimo sploh o policijskih urah, pa omejitvi, ne vem, gibanja med občinami, pa take, ki so bile res hudi grobi posege. Ne. Zdaj, volitve bojo praktično v roku pol leta, stranke se verjetno že pripravljajo na njih, pišejo tudi svoje strankarske programe. Če bi ti pisal program za politično stranko, čemu bi dal poudarek recimo na področju pravosodja, na podlagi tega, kar se danes pogovarjala in tudi sicer? Ja, mislim, zdaj, sigurno moj nasvet bi bil, nehajte s to vojno med institucijami. Ne. To je prva stvar, ki bi jo mogel vsak zrel politik narediti, ponovno vzpostavitev tega zaupanja. Kar pa se tiče samega pravosodja konkretno, ne, je pa mislim, da tukaj zdaj več stvari, ki bi jih bilo treba narediti. Določene kritike, ki so bile uperjene zoper pravosodje, so na mestu in te je treba nasloviti. In vsake kritike se ne sme, bi rekel, odpraviti pa zdaj z argumentom, češ, to je pa zdaj politični napad, to je skopavanje ugleda pravosodja in tako. A ne? To tako ne gre. Ne? Tukaj bi predvsem jaz bi res na prvo mesto postavil informatizacijo pravosodja, da bo tudi za državljane bolj dostopno. Da bo dejansko, zdaj vsi uporabljamo internet, možno veliko več urediti preko elektronske poti, ne pa tako, kot sem že omenil, da mora za vsak poseben spis, ki se ga želiš ugledati, v svoji zadevi je to osebno na sodišče, iz kjer konca Slovenije pač si že. Potem uvedba, tako kot sem tudi že povedal, a ne, obravnav nadaljavo, da tudi v nenujnih zadevah ni potreba za vsako najmanjšo stvariti osebno na sodišče. Še posebej, ne vem, če si samo zgolj klican, recimo kot ne vem, priča v neki, ne vem, ne bo rekel bagatelni zadevi, ampak neki manjši, recimo, zadevi. Te stvari, ne, bi se dalo, po mojem mnenju, z malo truda urediti. Zdaj, kar se pa tiče ostalih stvarih, je pa mislim, da recimo, če se bolj posvetimo temu delu, ki ga jaz bolj poznam, jaz mislim, da državnih tožilcev kronično primankuje, to je potrebno urediti. Potrebno je zapolniti ta prosta mesta na tožilstvih, ker mi kolegi pravijo, da je stanje, pa če govori zdravstvo, da je pred zlomom, je tudi tožilstvo pred zlomom. Yeah. Ne? To. Jaz mislim, da sodnikov je zadost, jaz mislim, da so zdaj prišle tudi mlajše generacije, ki se mi zdi kvalitetno upravljajo svoje delo. Tukaj ne moramo več govoriti o, ne vem, krivosodju ali kaj podobnega. Ne? Jaz mislim, da so pač kadrovsko kar se okrepili in tudi, bi rekel, da delajo kvalitetno. In zaradi tega seveda posledično moramo tudi vsi ostali odvetniki in tožilci seveda dvigant raven svojega dela. Tako da to mislim, da tukaj je zdaj bil tudi narejen napredek, tudi ne vidim, da bi bili hudi sodni zaostanki. Yeah. Drugo vprašanje je pa, kaj je z ustavnim sodiščem. Vprosti, Blaž, deloma zato, da končava na pozitivno noto, deloma pa tudi zato, ker nam je zmanjkalo časa. Glede ustavnega sodišča se z veseljem še kdaj srečeva v daji. Za danes pa docent dr. Blaž Kovačič Mlinar, najlepša hvala za tvoje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o odlokih in ustavi že 636. faktor na TV3. Glede, naša oddaja je tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo prihodnji ponedeljek, ko bomo komentirali, kaj za vraga počne morala v politiki. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.